Novi Renault Espace je že od samega začetka opremljen s široko paleto dodatne opreme. Za prevoz, bivanje v vozilu, prilagoditev zunanjosti, prilagoditev notranjosti, zunanja zaščita. Novi Espace je prvi model družbe Renault opremljen z vlečno kljuko, ki jo je mogoče ročno izvleči. S pomočjo ročice znotraj prtljažnika lahko vlečno kljuko pospravite pod odbijač. Tako je kljuka še vedno na voljo, a ni vidna in je zaščitena, ko ni v uporabi. Ta sistem vlečne kljuke je povezan s posebnim pragom prtljažnika.